Seveda moramo pač še pozdraviti tudi zelo visoke goste, kot so seveda iz Ljubljane, Marinka Koželova, predsednica medruščnega odbora Ljubljanskih ženskih društev. Bravo! In seveda s posebnim veseljem in seveda tudi prijaznostjo pozdravljamo pa seveda predstavnike agrarne skupnosti Bašna, ko se pravi, ki so skozi bolj zvesti, spremljevalci in obiskovalci Kališa in seveda tudi področji, katere imajo tukaj. Jaz mislim, da bo funkcija agrarne skupnosti čim bolj aktivno, čim bolj učinkovito zaživela, tako kot je bilo to nekdaj, da upamo, da se bo to uresničilo seveda bližnji ali seveda saj srednjeročnem področju. Ob tem bi rekel samo to, no, da to tradicijo nekako zdaj ni organizirana, ni, kako bi rekel, usmerjevana, ampak sproščena, da se na novo leto nam še vrn dobimo. Mi smo, kot se pravi, zadovoljni, da imamo še to kolje, da zjutraj ostanemo, da gremo kjede gor, ali pa nekaj na tem štivamo, ampak seveda to je dobra volja, to so tiste energetski naboji, da imamo bolj tudi za drug svet, pa za naslednje let, kaj nekaj stvari. To je test vzdržljivosti, test volje, test vzdržljivosti, kako bodo prvi koraki najbolj učinkoviti v naslednjem letu po tej plati. Tako da jaz mislim, da je to nuja za človeka, seveda da bi to bilo. Jaz bi rekel v tem novem letu, naš druzga. Prijazne, varne korake za Osporno goro in seveda obratno tudi vrnitve v dolino, v vaše domove, naj bodo varni, naj bodo veseli, naj bodo zatvrščeni. Letošnje leto pa je tudi seveda 2010 tisto, bodimo prijatelji, bodimo solidarni, dopolnujemo se in pomagajmo, če li moramo, prijateljem, znancem, svojim in tako naprej, potem bo ta stvar seveda funkcionirajo tako kot tvore, to se pravi zbliževanje tega. Vse pa seveda borimo tudi za dobra partnerstva, za poštena partnerstva med vsemi uporabniki gorskega sveta in posestnike, lastnike in ostale moramo ceniti in spoštovati. To se pravi tudi naša dolžnost je, kako varovati vse te sveta. Da nam je učel Tomaš Humar, smo prizadeti. Smo seveda, razmišljamo o teh stvareh, tri vrhunski v tako kratkem času za to majhno Slovenijo, dvomilijonsko, je to prevelik davek. Tudi tukaj razmišljamo, kako tukaj kaj narediti, da se to ne bi tako hitro ponavljalo in seveda, da bi ohranjali te naše legende po teh stvarih. Prijateljce, prijatelji, domačini, seveda tudi naš uskrbnik Marjan, je zgodba za sebe, trmoglavosti, moči, volje in energije, ker tega dela, ki je tukaj gor, se ga ne da plačati. To moramo vedeti. To se pravi? Bravo! Bravo!